Te dni je pod okriljem organizacije knjižnice Miklova hiša najmlajšo populacijo zopet razveselilo lutkovno gledališče Fru Fru. Tokrat je bila na sporedu angleška narodna zgodba o zlatolaski in treh medvedih, ki je izredno priljubljena tako pri otrocih kot tudi pri odraslih. Res je, gre za znano angliško ljudsko zgodbo o deklici, ki se zgubi v gozdu in potem pride v hišo treh medvedov in potem skratka preizkuša hrano, skače po stolih, posteljah. Vse to, kar je v bistvu otrokom zelo všeč, ker je deklica navihana, nagajiva in pravzaprav in na nek način ploska, čeprav vedo, da pravzaprav to, kar počne, ni najbolj prav. V predstavi, ki je namenjena otrokom že od drugega leta dalje, je obravnavana primerjava različnih pojmov. Kot so majhen, velik, višji, se pravi vroča, mrzla, trda, skratka vse te pojme, ki jih otroci, ko so majhni, spoznavajo pri svojem razvoju, po drugi strani pa seveda na umetniški, gledališki način popeljemo v zgodbo z glasbo in pa z dobro pravljico. Lutkovna predstava Zlatolaska in trije medvedi, katere prva premiera je bila uprizorjena že pred 10 leti, je nastala v koprodukciji z gledališčem Glej in požela kar nekaj nagrad. Ja, to je predstava iz leta 2005, res je, gre za koprodukcijo dveh neinstitucionalnih gledališč, Glej in pa bistvo gledališča Fru Fru. Precej je bila uspešna, precej je gostovala, bila izbrana na festivalih, dobila tudi nagrado za režijo. Skratka, res dokaj uspešna predstava in še vedno jo z veseljem igramo. Je pa vedno sveža, nova in konec koncev vsaka generacija otrok, ki pride, jo na nek način na novo doživlja. Za konec Kunaverjeva pohvali še sodelovanje s knjižnico Miklova hiša, ki se je v zadnjih 2-3 sezonah izrazito angažirala v tem, da pravzaprav gledališče in pa lutke pripelje tudi v Ribnico. Koliko sem bila prej obveščena, prej teh dogodkov vsaj za izve ni bilo. Tako da pravzaprav mi imamo še kar nekaj predstav, ki jih vaši otroci niso videli in upam, da bomo še kakšno leto z vami.